Dober večer na tokratnem srečanju, kjer bo tematika zgodovinska in obenem tudi planinska, lepa kombinacija. Predaval bo kolega dr. Peter Štih, Peter Mikša. Vse upravičuje, Peter. Ne, si nisem bolj primerjavo dal tako da strengnem, ne? Še je, tiskaj je zdaj vedno. Torej, Peter Mikša, seveda predavanje bo naslovljeno Triglav od gore do simbola, nekaj več je že bilo napisano v povzetku. Gora, ki je gora na eni strani, na drugi strani simbol, zakaj ne bo razložil Peter. Peter je docent na oddelku zgodovine za filozofsko fakulteto in specialist tudi za zgodovino planinstva, alpinizma, torej širše je gledano in prepuščam mu besedo. Ja, lep pozdrav, še v mojem imenu naj uvod začnem tako stoje. Torej, za začetek sem si zamislil en tako zanimiv vizualni prikaz Triglava z večjih strani, ker mi je pri pripravi tega materiala pomagal kolega geograf Jure Tičer, ki je tukaj z nami, ampak se nam nekaj ni šlo, ker smo razmišljala po geografsko, to je pa muzej in tehnologija preprosto še ne podpira teh novih modernih tehnologij. Torej, danes bom začel, oziroma bom imel predavanje, kot ste že slišali, govoril bom o Triglavu. Zgodba Triglava oziroma pot Triglava od gore, oziroma prej še neko neznano okolje, ki postane gora v nekem trenutku, oziroma trenutku, seveda, ampak v obdobju, in preko, seveda, enih zgodovinskih dogodkov, ki so nekako tlakovali tole pot, da imamo danes Triglav v grbu in zastavi. Torej, jaz zdaj tole zamišljeno vizualizacijo uvršnjujem na svoje predavanje, ki bo standardno zgodovinsko z navadnimi slajdi, ampak jih je pa veliko, tako zato sem predlagal dr. Pavlinu, da začnemo hitro, ker imam veliko zapovedati, da me ne boste potem nesli tako že. Torej, Triglav je v bistvu danes za Slovence, lahko rečemo, kar sveta gora, oziroma tista gora, na katero hočejo vsak iti, ne poznamo tiste, nisi pravi Slovenec. Če nisi bil na vrhu, je Romarska gora, Romarska gora je na nek način postala in bila z namenom to z postavitvijo stolpa in krederce, torej koče, triglavske koče na krederci strani Jakoba Aljaža. Jakob Aljaž je tisti ključna figura, lahko rečemo, eden izmed tistih vrhov, oziroma tistih glavnih stopnic, stebrov te zgodbe, da lahko danes govorimo o Triglavu kot simbolu slovenstva. Zakaj? Triglav je seveda že tedaj bila znana kot najvišja gora, Aljaž je zato tja postavil stolp, ampak v bistvu ne bi Triglav bil to danes, kar je brez stolpa in v bistvu cele zgodbe vzadi, ki jo bomo lahko slišali. Torej, Triglav in znani rek slovenski, da nisi pravi Slovenec, da ne prideš na vrh Triglava. Preko 5000, preko 50 000 pristopov letno beleži Triglav dan danes. Ne samo poleti, ko lahko v enem dnevu na vrhu stoji in se gužva in se drene po tem grebenu 3000 ljudi, nam se pleza tudi po zimi, torej preko celega leta se pristopa gor. Triglavsko pogorje, več kot 1,5 milijona ljudi beleži jo slovenske Julijske Alpe, nekako z kamniško-savinskimi karavankami in tako naprej. Planinska zveza pravi, celo 2 milijona ljudi letno hodi v hribe, 300 000 Slovencev naj bi bilo, torej vsak peti, pomeni, da vsak peti od vas naj bi bil, ne govorim tako. To so pač podatki. Ključna današnja zgodba je Triglav, imamo v grbu, dobili smo ga z osamosvojitvijo in seveda preko grba imamo Triglav v zastavi. Torej, trije državni simboli, s katerimi se država navzven predstavlja oziroma nasplošno predstavlja, od teh v treh simbolih stoji Triglav. Torej, zakaj gora
se udejani v tej obliki, oziroma zakaj imamo goro Slovenci kot največji, najpomembnejši narodni simbol. En taki uvod bom začel z eno tako bolj zabavno mislijo oziroma z zabavnimi slikami, ki bojo pripeljali potem do pravo zgodbo. In sicer se zabavam s tem, ali obstaja gorska identiteta pri Slovenci, torej imamo goro v glavnih državnih simbolih, hodimo v hribe in tako naprej. In kaj pravi ta definicija geografskega terminološkega slovarja, da je to, torej narodna identiteta, politično-geografska nezamenljivost in enkratnost določenega naroda, ki jo v društvenih spremembah v širši upravno-politični skupnosti skupaj doživlja kot poseben način mišljenja, ravnanja in doživljanja. Seveda je nacionalna ista zgodba, le da pač v tem primeru gre za državo. Torej, skupen, ampak poseben način mišljenja, razmišljanja in doživljanja, gorska identiteta. Pa poglejmo, kaj vse lahko tako na hitro, res pravim na hitro, najdemo v naši vsakdanji zgodbi, ki pa nanese velikokrat oziroma zelo pogosto na gore. Imamo te zgodbe, mitske zgodbe, ki jih pripovedujemo otrokom in tako naprej, o ajovskih deklicah, o velikanih in tako naprej, o velikem bogatinu, kjer je skrito bogatstvo, ki so ga od nekdaj iskali, naj bi bilo v zgodbah zlato, danes vemo, da je to zlato voda, ki se nahaja tudi spodaj, torej bogatstvo, ki je v današnjem času to, kar je največ vredno. Imamo Zlatoroga, torej zgodbo čudežne živali z zlatimi rogovi, ki seveda pleni pozornost oziroma željo divjih lovcev, ki ga ustrelijo in iz tega zraste roža, triglavska roža, katero potem ranjeni Zlatorog poje in oživi. Zdaj, če gremo na to simboliko, v bistvu v današnjem času, če ste bili prepozorni, imamo eno verjetno najbolj znanih, pa najbolj znano pivo, ki se imenuje Zlatorog. In v ozadju, nimam te slike, da ne bo to kaj rekel, ampak v bistvu Zlatorog na tej znamki v ozadju je Triglav. Torej, ta simbolika Triglava se pojavlja vse povsod okrog nas in nekaj tega vam bom danes tega predavanja prikazal. Torej, ne samo simbol kot simbol državne, v bistvu, kje vse nas Triglav obdaja. In še druge seveda mitske zgodbe o kralju Matjažu, ki dokazuje, da Slovencem še ne gre hudo, ker še ni prišel na sreši, pa skoraj že mitska figura, Kekec, ki ga poznamo vsi in seveda se dogaja v gorskem svetu. Aljažev stolp, ki stoji na vrhu Triglava, v bistvu torej eden brez drugega ne gresta. In o tem plehu, ki ima dušo, smo lansko leto lahko skoraj celo leto poslušali v prime time času, na vseh spletnih portalih, vse medijske hiše, torej vse televizije so spremljale, kako ta pleh gre iz Triglava po 123 letih, ko so ga restaurirali in tako naprej. Kakšna v bistvu prava obsesija se je dogajala okrog tega lansko leto. Ta misel mi je strašno všeč, povedal je kolega profesor iz FDV-ja, Mitja Velikonja, in v bistvu pravi, da smo Slovenci ponosni na Triglav, kot bi ga sami zgradili. Kot bi bil v bistvu res naše delo, na nek način je. Ta zgodba mi je strašno všeč. Ne, da se posmemo na Triglav, da postanemo pravi Slovenci, ampak na Triglavu razobesimo zastave in vihramo slovenskimi zastavami. Zakaj ne vihramo slovenskimi zastavami? Ne vem, govorim na pamet na Nanosu, na Škrlatici, na Donački gori, na Piranski punti ali kaj podobnega. Ne, mi gremo na vrh Triglava in potem še mahamo zastavo. Seveda, zgodba tiči globje in danes bomo preko tega šli. To je nekako v nas in ta euforija, navdahnjenost, ko te navdahne, tisti, ko hodite v hribe, veste, kakšni lepi občutki so, ko prispeš na vrh, sploh več, ko si vložil, boljše je. Ampak Triglav je pa tisti še bolj poseben. Slovenci sebe vidimo kot gorski narod, takšne so neke definicije, ki je konzervativen, osnovan dolina, periferija, ampak nacionalna simbolika je že kar nekaj časa vezana z gorami, torej stari, republiški grb, potem imamo tega novega in tako naprej. To
Da je lik Triglava našel mesto v nacionalni zastavi, je v bistvu unikaten primer v Evropi. Medtem ko v svetovnem merilu zanimivo najdemo nekaj držav še, ki segajo srednjo oziroma južno Ameriko. Torej imamo Bolivijo, Kostariko, Ekvador, Salvador, Nicaragua, na primer. Je pa zanimivo, da smo v prejšnjem mandatu državnem, ki smo ga imeli v skupni Jugoslaviji, imeli kar 3 narodi v svojem grbu goro. Torej, vemo, Črnogorci imajo Lovčen, ki ima dokaj podobno zgodbo, kot imamo mi s Triglavom, čeprav ne, oni imajo še vseeno več svetih gor. Tudi Makedonci so imeli goro, ki niso direktno poimenovali, torej Lovčen, Triglav, ampak isto se je vedelo, da je noter Koren. Ta zgodba, ko smo se osamosvojili, smo v bistvu takoj zapičili zastavo na tej znani proslavi osamosvojitve, je v bistvu nad nami so letali, torej, če se spomnimo tiste zgodbe v Ljubljani, torej nad proslavo, nad vojsko, nad ljudmi, zbrano množico letali Pilatusi, predsednik Kučan govori, kako je jutri nov dan, da danes sem dovoljen na sami in vmes so inserti iz vrha Triglava, ker pa ni še grba, ni še grba, ker je bil posnetek narejen v bistvu nekaj dni prej, bomo še prišli pri tem. Današnja figura Triglava in to, da se imamo za neki gorski narod, je v bistvu zgodba tudi ena izmed zgodb, katerih bomo obdelali 70-80 let, ko smo iskali neko svojo identiteto, novo identiteto v sklopu nove države, našli smo jo v Alpah, v gorskosti, torej Slovenci smo bili ponosni na naše gore, smo gojili to navezanost na gore in v bistvu forsirali športe, ki so se navezovali na gore. Imamo gorske, alpske športe, nordijsko, alpsko smučanje, alpinizem, v bistvu dejstvo je, da smo v tem bili najboljši in smo zato tudi namerno državno propagirali tole zgodbo, torej medalje, Everest in tako naprej. Prioriteta cele jugoslovanske zgodbe je bila na Slovenci. Če smo pozorni, oziroma verjetno niste bili toliko, pa vam bom danes povedal, ampak najbolj množična dogajanja oziroma zborovanja Slovencev dan danes se odvijajo v gorskem alpskem svetu. Največ Slovencev na kupu se zbere v planici že nekaj let zapored, nekoč pa vseeno tudi še danes absolutno pokal Vitranc, Zlata lisica, navezave na alpsko slovenstvo. Največja, najbolj množična manifestacija slovenstva, največ zastav na enem kupu, ko bi hrajo nekje, lahko najdete na planici, nikjer drugje. In potem imamo tudi veliko oseb, pomembnih oseb slovenskih, ki so vezane na alpski svet. Razvili smo industrijo, danes sicer nekatere od teh panog pešajo, ampak v bistvu pomembno industrijo, na katero smo bili ponosni, Elan, Planika, Alpina in tako naprej, danes Zlata, ponosni smo na nordijski center Planica. Velike denarje smo vložili v to, ni bilo sploh vprašanje, imamo resne debate okrog karavanki in še manjših kakšnih projektov, ampak tole je zadeva bila speljana. Če ste kdaj pozorni, tako se reklamira največja, edina športna revija v Sloveniji, pravi za goro, za Slovenijo. Torej, reklama in v bistvu res naši športniki nosijo na svojih prsih, ki se trpljajo, ko dajo gor, ko dajo koš in tako naprej po Triglavu. Imamo Dončiča, ki ima Triglav na dresu, pa imamo Anžeta Kopitarja, torej Rise, košarkaše, Zlatko Zahovič je igral. Hočem reči, ta simbolika je upeta v zelo široke pore zadeve. Ne samo to, v bistvu, kako močna kultura je vezana na gorskost, na alpskost. Prvi slovenski dnevni celovečerni igrani film 31. leta, Kraljestvo Zlatoroga. Drugi film, Triglavske strmine, prav tako vezan na Alpe. Imamo Planinski vestnik, ki je 4. najstarejša periodična publikacija, ampak v bistvu najpomembnejše, najstarejša danes, ki še neprekinjeno izhaja, torej, ki je še izhajajoča mesečnik.
Imamo ogromno planinske literature, alpinistične, planinske potopisi, vodiči, filozofsko literaturo, zgodovinsko, poezijo in tako naprej. Če gre človek, če se ostavi v knjigarni, na primer konzorcij v Ljubljani, imaš največji procentualno oddelek namenjen prav alpski, gorski, planinski književnosti in literaturi. Imamo narodne pesmi, zelo pogosto vezane na gore, da govorim o Avseniku in v bistvu Golici. Kup njegovih pesmi in v bistvu na nek način je Avsenik v tistih časih krepil nacionalno zavednost prav s pesmimi vezanimi na alpski svet, oziroma smo Slovenci v tistem času našli to njegovo glasbo kot v bistvu našo. Ko je Avsenik, Slavka Avsenik, umrl, je njegov pogreb državna televizija ali pa 24-urni red, zdaj na pamet se pravičujem, ampak glavnem možno neposreden prenos njegovega pogreba. Koliko se jaz spomnim, pa lahko da se motim, se imamo tudi zgodovine, ampak v bistvu na naših koncih zadnja tovrstna zgodba je s Titotom leta 80. Torej, da nekdo umre in ga častijo na tak način, da v bistvu seveda cel državni vrh neko pride na njegov pogreb in celo državna televizija spremlja celo zgodbo tistega dogodka. Polka na Golici največkrat predvajana, instrumentalna glasba in tako naprej. Tule bomo zdaj malo bolj kratki, kot sem si mislil, ker še ena zadeva, ki nas je malo danes, ali pa mogoče boste veseli, ker bomo 3 minute krajši. Hotel sem vam pokazati najbolj v bistvu znan, verjetno propagandni spot iz 86. leta Slovenija, moja dežela. Torej, zgodba na višku tega iskanja narodne identitete slovenske, ko se v bistvu pojavi seveda njihov list tukaj. Ampak, če smo pozorni, in to je v bistvu smučanje, zimski športi, to je v bistvu državno podprta propaganda v tistem času, ko se išče naša identiteta in se namerno cela zgodba navezuje na gorski svet, torej na slovenske Alpe. Zdaj, brez ogleda bomo naredili analizo. In sicer dolžina oglasa je minuto pa pol, torej 93 sekund, začne se v gorski pokrajini, torej da vas spomnim v Vlogarski dolini, kjer gospod piše dobrodošli, alpski svet, severne stene, planjave, ojstrice in tako naprej, zadnji Kamniško sedlo. Potem je malo kraških pokrajin, pa imamo spet gore, celo Markacista, Horiše, Markacijo, imamo malo morja, pa vmes potico, ki jo pokažejo, kako se jo sladkar s štavk cukrom, torej z sladkorjem v prahu. Imamo malo Ljubljane, mesta, imamo malo morja, vmes imamo spet gore in zadeva se konča v gore. Procentualno, če bi zdaj videli ta spot, vedeli, o čem govorim, večina oziroma največji poudarek je na gorski svet. Zato pravim jaz, ta uvod, ki sem ga imel sedaj, da bomo mogoče lažje razumeli, ali pa da bomo lažje poslušali naprej to zgodbo o Triglavu, da ni v bistvu vprašanje, ali gorska identiteta obstaja, ampak v bistvu, kako jo racionalno razložiti, torej kako razložiti to na slovensko navezanost na gore, na Triglav, to simboliko. Kje zdaj ta zgodba pri nas tako močna? Veliko razlogov je pa nekaj tistih pomembnejših. Vsi nekako izvirajo iz dobrega zadnjega stoletja. In vedno je šlo za neki boj. Ampak v bistvu to je dokaj razumljivo. Vedno se aktivirajo še dodatne sile, ko ti nasproti stoji neki nasprotnik, katerega moraš premagati. Ali to navidezni, ali je ideološki, ali pa je fizični. Torej, imamo več faz tako imenovanega boja za gore. Imamo nacionalni boj za gore med Slovenci, Nemci, z viškom, v bistvu Aljažev stolp, šli bomo po vrsti potem. Kaj se zgodi po prvi svetovni vojni? Rapalska meja prereže slovensko ozemlje, v bistvu prereže dobesedno Alpe, Triglav na vrhu, meja med Italijo in Jugoslavijo, Italijani mu pravi Monte Tricorno, Slovenci, Jugoslovani seveda tako kot je še danes. Zgodba je takšna, da v bistvu nekaj let celo ni jasno, kje bo Aljažev stolp in potem barvne vojne in tako naprej. Imamo isto zgodbo med drugo svetovno vojno. Nemci
ožičijo visokogorske prelaze. Vse je markirano, seveda že prej, z mejnimi kamni, ki jih Nemci spremenijo še v svoje, torej nemško-italijanske. In seveda konec te zgodbe in v bistvu po koncu nacionalnega boja utemeljevanje Alp kot simbola slovenskega naroda v večnacionalni državi, torej Jugoslavije, kaj sem na nek način že vam pokazal prej s tistimi reklamami, propagandno material. In to je pač nekaj izsekov iz tistega. In zdaj bomo mi lepo šli po vrsti. Gremo v bistvu lepo tako čisto eno zgodovinsko zgodbo. Triglav je gora, ampak dejstvo je, da Triglav lahko z imenom dokumentirano, z upodobitvami, z označbami na zemljevidih datiramo nekako začetek 18. stoletja. Prej Triglava na ta način ni, ja, res je. Pojavlja se v raznih zaslišanih, ne listinah, v zaslišanih stoletje prej ali malenkost še prej. Ena taka pomembnejših zaznačb Triglava kot toponima za vrh je na primer iz leta 1636 v Urbarju za Belo peč, kar je kolega medievist Janez Mlinar na primer našel pred enim letom. To je ena pomembnejših zadev. Zanimivo je, da Valvazor Triglava ne omenja, a omenja vse možno v tistem času. Kar pomeni, da zavedanje o Triglavu z imenom tedaj očitno v nekem širšem pomenu ni bilo. Lahko seveda, da so ga in verjetno so domačini poimenovali gore že 100, 500, 1000 let prej. Ampak širšega zavedanja o Triglavu, konec koncev tudi zgodba z Sveto goro oziroma božanstvom, nekako tule ne daje prave teže. Sploh, če vemo, da v bistvu zgodba z božanstvom pride z Linhartom in nekako poskusom te zgodovine Kranjske, to je pač v času tega razmaha konca razsvetljenstva, predvsem pa romantike in tistega, ko poskušaš prikazati nekaj mogoče najbolj nerealno. Ampak jasno je, da so gore bile pribežališče oziroma da so gore obiskovali že tisočletje prej, imamo Grcija in tako naprej. Seveda več ali manj domačini oziroma tisti, ko so tam iskali nekaj za preživetje. So bili to nabiralci zemljišča, ali so bili lovci, ali so bili iskalci rude in tako naprej. Imamo nahajališča okopov in tako naprej. Ampak cela zgodba v bistvu nekako, da začnemo lahko govoriti o gorah kot mestih zanimanja, raziskovanja, seveda pride z razsvetljenstvom. In v našem okolišu, torej v naših Alpah z Skopoljem, zdravnikom v Idriji, ki je prvi dokumentirano pristopil na Grintavc 1758 na Storžič in 1859 na Grintavc. Torej prva dva dokumentirana pristopa na slovenske gore nekako beležimo sredi 18. stoletja. Bolj pomemben, čeprav Skopolj v njegovem miljeju, izjemen raziskovalec narave, predvsem flore, torej rastlinstva, konec koncev je korespondiral z Linnejem, ki je v bistvu, lahko rečemo, z tega vidika pomembnejši od Darwina in v bistvu sta se izmenjevali rastline, ki so rasle v teh naših konceh. Ampak gledano za raziskovanje pa odkrivanje naših gora je vsekakor dosti pomembnejši, oziroma mogoče lahko rečem, kar najpomembnejši Baltazar Aki. Isto je Aki deloval v Idriji. Idrija je v bistvu bila tedaj, torej govorimo o drugi polovici 18. stoletja, nekako gospodarsko središče slovenskih dežel, danes če znamo Trst, kakorkoli že. Idrija zaradi rudnika živega srebra, torej po odkritju Amerike se zelo poveča zanimanje za živo srebro zaradi teh alkimijskih procesov oziroma procesov pridobivanja iz rude zlata, torej žlahtnih kovin. In drugi največji rudnik v Evropi je na Idrijskem. Tja hodijo seveda množično delavci,
zaradi bolezni, ki jih prinaša živo srebro, hodijo tja raziskovati in delati zelo pomembni, načitani kirurgi, zdravniki Habsburške monarhije in na podlagi tega v bistvu mi dobimo v tistem času pomembne zadeve. Eden od teh razumnikov tistega časa kirurg, torej tudi zdravnik Ake, deluje v Idriji in kasneje v Ljubljani. Za nas je pomemben, ker v bistvu na nek način zapade v obsesijo po Triglavu. Prvi v bistvu poskuša 1777 pristopiti na vrh, ne uspe, potem poskuša še 3-krat, 2-krat, naj bi bil uspešen, naslika prvo upodobitev slika Triglava oziroma naroči upodobitev Ake. Ampak v tem krogu, nad vsemi, sploh nad Akejem, pa bdi nekako torej Žiga Zois, najbogatejši človek Kranjske tistega časa, torej zdaj bi bil na prvem mestu menedžerjeve lestvice. Žiga Zois je bil lastnik Fužin, tam na Bohinjskem in še širše konec koncev tudi pod Triglavom. Pomemben je, tako kot ostali, torej, da se je zanimal, torej naravoslovje se zelo razvija, bil je izjemen mineralog, geografija, geologija, to ga je zelo zanimalo, ker seveda zaradi svoje bolezni s časom ni mogel več hoditi v gore, je zato najel ljudi, ki smo prinašali kamne. Zakaj smo prinašali kamne? Zato, ker je pač nabiral, delal si svojo zbirko mineralov. Še ena zanimiva zadeva vezana s Zoisom pa je, da je v bistvu zaradi njega, lahko rečemo, Triglav konec 18. stoletja prišel v evropsko središče zanimanja razsvetljencev ali pa tistih pomembnejših sploh geologov zaradi tako imenovanega spopada glede nastanka kamnin, torej nastanka kamnin, v katero je padal tudi nastanek Triglava, Triglavske glave. Zois je bil drugačnega mnenja kot en v bistvu glavnih geologov tistega časa, Johann Fichtl, in mu je, da bi prikazal svoj prav, pošiljal in ne samo njemu, ampak vsem ostalim poznavalcem tega področja kamnine iz Triglavskega pogorja in tudi z vrha Triglava. Preko 5000 pošiljk, govorimo o koncu 18. stoletja, je Zois poslal vezano na to zgodbo, torej Triglav. Ampak Zois je še pomemben zaradi tega, ker je v bistvu financiral, dobesedno financiral prvo odpravo na Triglav. Lansko leto smo praznovali 240 let prvega dokumentiranega pristopa, radi rečemo dokumentiranega, čeprav vsej verjetnosti prej človek ni stal tamle. Zakaj to pravim? Zato, ker je tehnično zelo zahtevno bilo pristopiti na vrh, po drugi strani pa je tudi jasno to, da če bi poznali, bi to verjetno dostop poznali Bohinjci, ki so pasli živino že do Velega polja, torej skoraj do Krederce od nekdaj, bi imeli informacijo, torej če bi kdo od njih bil gore, ki se pride na vrh. Ne, ta raziskovalna odprava 3 domačinov Bohinjcev in v bistvu Zoisovega plačanca, Paverja, Vilovicelja, je 2 dni raziskovala v bistvu dostop, prišli so 26. avgusta 1978 na vrh. Zanimivo je, da torej med 3 domačini sta 2 rudarja, en je pa lovec. Zdaj, zakaj 2 rudarja in en lovec, zakaj mogoče ne še kakšen pastir ali kaj podobnega, lahko sklepamo, oziroma nekako 2 teoriji sta take bolj jasni oziroma logični. Sicer ena je, da je Zois preprosto angažiral rudarje zaradi informacij po rudi, po iskanju rude. Druga bolj verjetna, glede na to, da pa Zoisa vseeno je preprosto bolj zanimal sam podvig, ker je bil takšna oseba, tako ga opisujejo, da je angažiral rudarje, ker so bili najbolj vešči v tistem času plezanja. Plezanje pa se je zaradi pač svojih veščin, plezanje v jami in tako naprej, in plezanje se je tukaj pričakovalo. Seveda, 4 srčnim možem imamo različne informacije, ampak najboljši vir pravi v 4, nekaj se je govorilo o 3, zaenkrat boljšega dokumenta ni, zato pravimo pač 4 srčni može, ki so seveda dobili svoj spomenik v Bohinju. Še eden od teh razsvetljencev je pomemben, Karl Zois, ki pa je bil botanik, z razliko od Žige Zoisa, ki so ga zanimali predvsem minerali, gledano na pač to zadevne zadeve s gorami, je Zois Karl rad nabiral rože, oziroma jih je hranil v svojem herbariju. Karl Zois je
predvsem v Triglavskem pogorju, imel kar nekaj tako imenovanih planinskih zavetišč, kamor je vabil te svoje kolege, Valentin Vodnik je bil z njimi, Hohenwart, grof tule ljubljanski in tako naprej, in so hodili in raziskovali. Ena od teh zavetišč je bilo celo na lokaciji Triglavskih jezer. Vemo, da ne bi bilo tam, ker pač Vodnik opisuje zgodbo, ker je v bistvu v eni od takšnih obiskov Triglavskega pogorja napisal to znamenito odo Vršac, ki je začetek planinske poezije. To je v bistvu Valentin Vodnik, ki je na Koprivniku 3 leta deloval. Tam je v bistvu prišel stik z Žigo Zoisom in v bistvu Zois se zelo navdušil nad njim, lahko ste v bistvu poslušali včeraj zgodbo na nacionalki, oprav oživljeni Vodnik, ki lepo pove celo to zgodbo Vodnikovo, ne samo pač gorsko, ampak celotno povezavi z tem prebujenjem narodom. Tole par informacij, tule, naprimer, prvi pristop dokumentirani 1758 Storžič in vidimo lahko, da so že tretji tovrstni dokumentirani pristop Triglav. Jasno je bilo, da je Triglav, tedaj je že bilo jasno, katera gora tega področja je najvišja, zato je seveda bila prestižna zgodba priti na Triglav. Tu postaja gora, Triglav, gora, tisto, na katero moraš priti, čisto iz fizično zanimivega. Vidi se, naprimer, še v začetku 20. stoletja so bili kuci, špice v Julicih, ki niso bili še pristopljeni tako in to ne težko zahtevni. In tule so ti, lahko rečemo, prvi pristopi, prvih 7 pristopov. Je zanimivo, da naprimer do leta 40 lahko dokumentiramo vsega skupaj, torej 1840, lahko dokumentiramo vsega skupaj 21 pristopov. Če smo pa tudi zdaj pozorni, 21 pristopov na Triglav, ena Ojstrica je pa v bistvu šele 7. vrh, ki je dostopen. To je jasno, da v bistvu so vsi že v tistem času želeli priti na Triglav. Kljub temu, da je bila kopica drugih vrhov, so v bistvu lahko, to so pač podatki, ki jih imamo. No in zdaj prihajamo na to zgodbo, katere višje doživi potem postavitev Orjaževega stolpa in še prej nakup Triglav. Današnje slovenske dežele so bile tedaj nekako pod nadvlado Nemcev. Nemci so pač imeli finance, imeli so politično moč, torej gospodarsko in prihaja do raznih trenj in v bistvu istega časa seveda z marčno revolucijo in slovenskim prebojenjem prihaja do nekako prebujanja narodne zavesti med Slovenci, ki jih boli, seveda, takrat govorimo o majhni množici ljudi, ki je hodila v hribe, ampak pa, ki hodijo v hribe, boli v bistvu, ker si Nemci na nek način današnje slovenske gore, predvsem Julijske Alpe, vzamejo kot svoje ozemlje. Naprimer, v Ljubljani je delujoča kranjska sekcija Nemško-avstrijskega planinskega društva, imamo še avstrijski turistovski klub, te sekcije delujejo po celi današnji Sloveniji in na nek način začno markirati. Preprosto gre za markiranje prostora v slovenskem, v Julijskih Alpah, kjer postavljajo svoje koče. Markirati lahko prostor, to je hidden. Mislim, ni veliko tu za filozofirati. Če hočeš prikazati prostor za tvoj, pač ga markiraš, ali so to spomeniki, ali so to tvoji nemški domovi, ali so pa to vrstne koče. Nemci postavljajo koče pod Triglavom in okolici, levo je Dežmanova koča, Dežman House, ki ga postavijo, torej današnji Stanič, že 1877. leta, Zoisova koča na Koperskem sedlu in tako naprej. Torej, Nemci postavijo koče in do tja vodi seveda nemška pot, se tisto druge ni v tistem času, ampak vodi pot, ki je markirana in z imeni označena v nemškem jeziku. Torej, kot se naprimer spominja Aljaš ali pa Janko Mlakar, je bilo tako, da ko si v mojstrem izstopu iz vlaka, te je čakal napis v nemščini, pozdravil te sprevodnik nemško, šel si v gostilno, ker je bil cenik nemški
šel si do vodnika, da te popeljal v hribe, ki je v bistvu te pozdravil nemško in je imel cene za vodništvo v nemščini, prišel si v hribe, vsi, kaže poti so bili nemščini, napisi na kočah nemško se je govorilo oskrbnik, čeprav so bili to več ali manj Slovenci, se je govorili nemško. To je stanje v gorah konec 19. stoletja. Potem se pa tudi Slovenci prebudijo in pravijo, ohranimo slovensko lice, torej napravimo ponovno slovensko lice slovenskim goram in ustanovijo slovensko planinsko društvo 1893. leta in član tega društva s podružnicami, seveda društvo osrednje ustanavlja podružnice po širom okrog. Ena izmed teh je Radovljiška podružnica, katere član je Jakob Aljaž. Jakob Aljaž, ki je bil župnik v Dovjem, slovensko planinsko društvo seveda začne postavljati svoje koče. Marsikdaj koča stoji nedaleč stran od Nemške in daleč naokrog dobene druge koče. Samo dve koči stojita dokaj vis-a-vis, lahko rečemo. Poti so šle včasih tako, da si lahko kamen zaručal, pa si dosegel drugo pot, ampak po tej so hodili Slovenci, ker Slovenci po nemški niso hoteli in obratno, seveda. Torej, gre se za takšno, na nek način, nacionalni boj, ne pravim boj za gore v konc 19. stoletja. In ključna zgodba tega prvega nacionalnega boja med Nemci in Slovenci, ki je obstajal v naših hribih, je v bistvu nakup Triglava Jakoba Aljaža. Jakob Aljaž je bil župnik na Dovjem, vsak dan je svojega župnišča iz sobe gledal. Triglav bil je strasten planinec, ne toliko, da je hodil v hribe, ampak v bistvu je doživljal gore zelo močno. Odločil se je, da bo jasno, da bo markiral, da bo Triglav naredil slovenskega. Če hočeš Triglav narediti slovenski, moraš na vrhu postaviti neko markacijo. Kaj naj postavi? Križa ne bo postavil, kljub temu, da je župnik, križa ni postavil. Zakaj? Ker je križ v bistvu stal v tistem času že tudi po Avstrijskih Alpah, Švici in tako naprej. Odločil se je, da bo postavil zavetišče, Aljažev stolp. Če hočeš postaviti stavbo, torej to je stavba, zavetišče, moraš biti lastnik ozemlja. Zato je najprej moral kupiti vrh Triglava. 16 kvadratov je kupil zemlje in zato odštel en gol dinar, kar je v tistem času, torej točno 15. aprila 1995 na dan nakupa si v Ljubljani na tržnici za en gol dinar dobil 10 litrov mleka. Torej če danes rečem grobo oceno za 15 litrov, za 15 evrov je Aljaž kupil vrh Triglava in že tisto zimo, torej spomlad, naročil izdelavo stolpa pri kolegu, pri kleparskem mojstru Belcu iz Tušentvida. Tu so ga postavili, pogledali, če je v redu in ga z vlakom odpeljali v Mojstrano, ker so ga znosili do tiste prej prikazane koče, do Dežmanove koče, nemške koče. To je bil začetek avgusta, 7. avgust 1995. leta. Jakob Aljaž s svojimi prijatelji organizira postavitev stolpa na vrhu. Spominja se tega, da dobro, da je bilo slabo vreme. Bila je megla in ko je prišel v kočo s svojimi 6 sodelavci, je oskrbnik jih pričakal, pa je rekel, gospod župnik, sreča, da je slabo vreme, ker če bi bilo lepo vreme, za vas ne bi bilo danes mesta. Če bi bili Nemci, bi oni imeli prednost pred vami, kar je Aljaža tako razjezlo, da torej govorimo o 7. avgustu, 9. septembra je že imel kupljeno zemljo na Krederci in naslednje leto je že tam stala koča. Pa gremo naprej, torej Aljaž 22. avgusta slovesno otvori torej zavetišče Aljažev stolp, torej ta Aljažev stolp je prva slovenska beseda nekako v tej glavi Triglava, vse ostalo nižje je v tistem času še nemško. In Nemci, torej nemška planinska društva, 7 točk je kasiral Jakob Aljaž zaradi teh svojih gradenj,
zaradi stolpa, zaradi Staničevega zavetišča, zaradi Triglavske koče na Kredevci, zaradi Aljaževega doma v Bradih. Zmeraj so iskali neko možnost, da bi izpodbijali, da bi moral porušiti te zadeve. Vedno mu je to že. Torej, uspel je jih prepričati in kaj se je celo zgodilo. Državni geometer je rekel, vaše zavetišče torej, je zakonito, a lahko jaz vznožje noter zabijem ta trigonometrično točko, ki je bila seveda zaščitena, ker je bila državna in v bistvu na ta način jaz zaradi te tožbe je na koncu Aljaž celo tako profitiral, da niti blizu ni nihče več prišel, da bi lahko si poskusil uničiti ta Aljažev stolp. Ampak kot sem povedal prej, avgusta je bil Aljaž žalosten, ker je bil tako na tak način torej bil prizadet, ker zanj ne bi bilo mesta za župnika, torej njegov faran, in zato že naslednje leto stoji Triglavska koča, ki je stala višje, kot stojijo kot so stale tedanje Nemške. Torej, Planika je že stala, to je bila Marija Terezija Hütte in Dežmanthaus. Kredeca simbolično stoji višje. In še potem zgodba, ko bomo šli naprej, točno ta zgodba, torej Rapalska meja, 18 oziroma uradno seveda 20, cela linija Rapalske meje se seveda markira z mejnimi kamni, SKS oziroma J in na drugi strani I, tudi čez Triglavsko pogorje grejo takšni mejni kamni. Ne samo, da grejo čez Triglavsko pogorje, na vrhu Triglava stoji mejni kamen, le 1,55 metra stran od stolpa. In ta zgodba potem nekako 25. leta pride do točne pozicije, kje točno, torej se razmejitev naredi in postavijo meniki. Do takrat prihaja seveda do manifestacij nacionalnosti. En vikend je Triglav prebarvan v jugoslovansko trobojnico in z jugoslovanskimi nacionalisti, torej Slovenci hodijo gor, potem pridejo naslednji vikend, ne govorim naslednji vikend, mogoče je bilo 3 tedne vmes, pridejo italijanski graničari in v bistvu se slikajo, prebarvanje stolp v italijansko barvo in to v bistvu traja, vsi se seveda slikajo na vrhu Triglava. Ena dobra stran z današnjega vidika, oziroma ne z današnjega vidika, ko je stolp ponovno urejen, ampak v bistvu tisti čas je prinesel toliko plasti na stolp, da so ga na nek način zaščitili. Ker vmes je pa Alojzij Knafelc, ki je znan po tem, da je uvedel slovensko markacijo, šel gor in ga prebarval na belo in tako naprej. Torej, tole boste verjetno težko razumeli, zakaj se gre, če vam ne razložim, 34. seveda leta, ko v Marseju ubijajo jugoslovanskega kralja Aleksandra, se prostor tudi markira tako, da na točkah slovenske, torej pravske banovine, na vrhovih Donačke, pa na vrhovih Planjave in tudi na Triglavu visi žalna črna zastava. To je v bistvu spomin na Aleksandra, ki ni pa bil nikoli na vrhu Triglava. Bolj pomembna je pa ta fotografija. 39. leta tedaj kralj, v bistvu še ni seveda kralj, ker še ni bil polnoleten, tu je bil star 16 let, Peter II. Karadžordžević s svojimi prijatelji Sokoli iz Beograda obišče za mesec dni Slovenijo, predvsem slovenske Alpe. Obdelajo Kamniško-Savinjske, višek vzpona je Triglav. Ne samo višek njegovega vzpona, ampak simboličnega vzpona. Prvi v bistvu vladar stoji na najvišjem vrhu. To je konec tudi drugi, lahko rečemo, kralj, ki je stal, predtem je bil saški kralj 1907. leta, kot pač turist, pohodnik na vrhu, ampak Peter seveda simbolično stoji na vrhu Triglava in zdaj seveda ta slika je tudi odrezana, ampak tako je tudi na robu je mejni kamen že, Druga slika obstaja, kako s kolegi stojijo na mejnem kamnu, pač, ker se vidi I, še ena fotografija, torej z leta 1939, bližamo se seveda, če smo zdaj nekako prikazali to zgodbo italijansko, slovensko, ker ta Triglav nekako
sovpada v razne boje, ne, pridemo kmalu do druge svetovne vojne, ampak še prej je pa pomembna ena zgodba. Govorimo skozi bojo za gore, ne? Triglav je srčika še v eni drugi stvari. Triglav je srčika tudi v tako imenovanem boju za stene. Ko se razmahne slovenski alpinizem, je prioriteta tedanjih alpinistov, seveda prvega alpinističnega kluba, turističnega kluba Skala, prvega slovenskega kluba, da na nek način, takrat, če si predstavljamo, so bile stene v naših Alpah še nepreplezane, nikjer ni bilo dobene smeri, razen v Triglavu, kjer so pa Nemci, seveda tujci, ponovno prihiteli Slovence in so splezali svojo, torej nemško smer 1906. leta. Ideolog Skale v prvih letih, Klement Jug, filozof, eden prvih doktorantov na filozofski fakulteti, filozof, v bistvu je bil tudi psiholog, oziroma se je ukvarjal z psihologijo, z etiko in tako naprej, imel to vodilo, ker je volja, tam je pot in še podobne zadeve. Prevzel je vodilo, da trebamo biti prvi v naših stenah in s tem kazati svojo veličino. Žal pa, ne, ker je alpinizem precej vezan na sicer subjektivno pripravljenost, ampak imaš objektivne nevarnosti, pomeni kamen preleti na glavo, Gam se je v tistem trenutku odkrušil en kamen in tako naprej, je nabasal na prvo skalo, to je znano je, da niso na enem mestu odletel, ko se mu je odlomil kamen oziroma večji blok in se ubije, ne, v bistvu to pride nekako do zatišja, ampak to je ena taka pomembna stvar. Alpinizem v medvojnem času je zgodba zelo pomembna tudi za zavedanje v bistvu tudi moči slovenskih plezalcev, športnikov v smislu alpinizma. Imamo torej v bistvu Triglav, ki bori, ki bdi in bodri v bistvu na različne načine. Ne? Torej planince oziroma Slovence s Triglavom, v bistvu tudi severno Triglavsko steno. Ne bom še naprej, ampak podobne zgodbe se odvijajo tudi po drugi svetovni vojni s Triglavom, z čopovim stebrom, prva zimska ponovitev in tako naprej, ampak danes žal ni časa za vse tole. Torej, pride druga svetovna vojna, seveda Slovenija je razdeljena, razposana in seveda tudi na nek način markirana. Ne? Ponovno markacija prostora Triglava kot nemškega. Ne? Zdaj, prej sem pozabil povedati pri teh bojih za gore, ne? Takrat Dežman Haus pa Marija Terezija Hütte, ko so odpirali te koče, so imeli slavnostne govore v smislu in ti očak Triglav stegni svojo roko in varuj svojo nemško zemljo. Ne? Torej, Nemci so imeli takšne govore, medtem ko so naši si zatiskali ušesa v grozi in bežali v stran. Med drugo svetovno vojno mislim, da obstajajo 4 znamke, ki se vežejo na nemško okupirano območje, torej Gorenjsko, Štajersko in Koroško, Mežiško. 4 mislim, da so Tuj, Celje, Bled, pa seveda Severna stena oziroma Triglav, naprimer, takšna simbolika. In tole je še zelo zanimiva zadeva. Še danes obstajajo mejni kamni, to so kamni že omenjene Rapalske meje, ki so označeni, torej D in na drugi strani I. Ne? Pustimo gore, visokogorje in tako naprej. Najbolj žalostno je, da imamo danes na slovensko-hrvaški meji, da nimamo mejnih kamnov slovensko-hrvaški, ker meje še ni določene, imamo pa mejne kamne, na katerih piše NDH na eni strani, na drugi pa D. Ne? To je bolj zanimiva zadeva, je tako za omeniti, ampak kaj hočem reči? Mejni kamni so delili seveda visokogorje v tistem času in ne samo to, Nemci so striktno zaščitili svojo mejo na slovensko zemlje. Ta del, ki je pač razmejeval Nemčijo, bila južna meja nemškega rajha. In Nemci so striktno, ali je to Sotla, ali je to Dolenjska, ali so to Polhograjci, ali Vršič, Dolška vrata, Luknja in podobno bogatinsko sedlo zaščitili svojo mejo z žico. In ostanki te žice so še danes vidni, se pa seveda avtomatično povezujejo z ostanki Prve svetovne vojne. Tole je, na primer, ena simbolika, ki jo želim povedati, tukaj sem s kolegom, isto geografom Matijem Zornom, trasiral v bistvu del Rapalske meje in smo delala analizo, detekcijo mejnih kamnov in stanja v današnjem času. Zakaj to pravim? V ozadju je Triglav. Na meji nekdanje Rapalske meje v okolici Triglava, ne, če si predstavljamo levo, desno, mejnih kamnov skoraj ni oziroma jih ni. Mogoče kje zasledi še takšen ostanek. Zakaj? Naprimer, v Bohinjskih gorah
pa so, pa prej pri Ratečah so, pa nižje potem dole. So mejni kamni, na katerih torej še vedno piše I, pa J in tako naprej, tu pa mejnih kamnov ni, zaradi simbolike Triglava. Po drugi svetovni vojni so organizirano hodili hribe in uničevali mejne kamne na Triglavu. 44. leta partizani pridejo na Triglav in tisti mejni kamen, ki sem ga prej pokazal, vržejo, zrušijo dolino, pa če rekel, tukaj nikoli več meja. Ta simbolika, tukaj nikoli več meja, je tu v okolici Triglava najmočnejša. Ne, to je pač konc. Aljažev dom današnji je bil Aljaž Haus in tako naprej, ne, pride do nove zgodbe, ustanovi se seveda, zakaj to ne kažem, torej, predvsem zaradi tega. Če sem prej omenil, da so Nemci in Slovenci gradili vsak svojo kočo, do katere je vodila ločena pot, ko po prvi svetovni vojni Nemcev tukaj ni več, ostane odlična infrastruktura za razvoj gorskega turizma, za planinstvo, ne bi lahko rekli, torej gorski turizem. Imamo odlične pogoje, da se gremo gorski turizem, da navežemo Slovence na gore, ne. Zraven te simbolike Aljaževe imamo še odlično infrastrukturo. Po drugi svetovni vojni pa seveda 53. leta skozi ta psihoza vojne, ne, zaradi državskega vprašanja in z množičnostjo v športu, fizkulturi, ne, lahko ohranjaš prebivalstvo fit za primer spopada, ker boš rabo ljudi. Zato se zelo propagira v našem primeru planinstvo. Ne, in spet imamo to. No, zdaj pa smo v bistvu, ne bom več dolgo, ne skrbeti, zdaj pa smo v bistvu pri tej zgodbi, kako se je Triglav nekako prikazoval. Ne. Zdaj smo videli eno širšo zgodbo Triglava, te simbolike, zdaj pa gremo v bistvu malo bolj eksaktno oziroma bolj tekoče. Tole imamo karto Kranjske iz 1744, to je ta znana Florjančičeva karta. In Triglav v bistvu prvič z imenom beležimo na tej karti, torej govorimo 1744. leta, da je Triglav označen kot Triglav gora, ki je celo tukaj, ne, v tem primeru označen kot najvišji vrh. Najvišji vrh tega področja gorskega, ne, Julijskih Alp. Torej, to je že čas, ko sem vam razlagal, da raziskovalci gora, tisti razsvetljenci, vedo, da je to najvišji vrh in jih to tudi v bistvu zanima. Še bolj zanimiva stvar je ta, ko je pisal rodoslovje oziroma oriktografijo Kranjske, že v prvi knjigi upodobi Triglav, sicer zrcalna podoba kaže, da je zadeve malo pomeša, ampak najpomembnejše je to, da je tole triglavska upodobitev, prva slikovna upodobitev. Imamo že iz 1701. leta tako imenovano Triglavsko panoramo, ampak ni označen Triglav, ti pač so hribi, Valvazorjev sploh nič ne označuje, naprimer hribo, ne, to pa je nekako lepo. In še bolj pomembno je, da so sam sebe narisal, ne, tole bolj pa se ve. Ta levi možic je ta desni tipični, tisto pastir, tistega časa s coklami na nogah, v bistvu se oprema tega pastirja nič dosti ni spremenila od znane opreme Ötzija, na primer. Ali pa v bistvu pastirja na Vrhni planini še v začetku 20. stoletja. Torej, hribe, ličje, cokle na nogah, širokokrajen, trbuh palca in tako naprej. Medtem, ko ima obiskovalec, ne, torej najemnik, že čevlje, visoke čevlje z zavihami. Ne. Je pa zanimivo, da nam da kje tudi prva navodila, kako hoditi v hribe, ne, to je pomembno, ne, torej kako se obleči, kako se pripraviti. In tudi do takšnih detajlov, da je dobro, da si malo manjši, ker potem si bolj, imaš boljše ravnotežje v hribih, da je dobro, da nisi oženjen, ker potem, kako bi rekel, če si oženjen, si premehak. Do načina pitja, ne, kako je priporočljivo piti šnops in ne voda, ker te voda odžeja in tako naprej. Torej imamo zanimive zadeve in te je zanimiv z tega vidika. Ne vem, zakaj mi preskakuješ, ampak v redu. V 15. stoletju se pojavi Triglav seveda na takšnih krajinskih upodobitvah. Ta je najbolj znana, oziroma ena meni najlepših, ker se še vidi ta prvinskost
grebena Triglava, in sicer Perhartova slika Triglava, vidimo, v bistvu obiskovalci tistega časa, vidimo pa Triglavski greben, ki je danes umetno razširjen. V bistvu ga je Jakob Aljaš, takrat, ko se je odločil, da bo Triglav gora, nacionalna, simbolna romarska gora, razširil in ga zavaroval z vrvjo in v bistvu in tako naprej. In Plini 96. leta, torej ob otvoritvi Krederce, tu se pa vidi, v bistvu ta oskost grebena takšnega, kot je v bistvu bil. Drugače so pa seveda tedaj upodabljali Triglav tudi Beneš, Hodnik, Grohar, naprimer Jakopič, Jama in tako naprej. Tole se mi zdi zelo zanimivo. Žal, Gasparijeve kartice, kjer upodablja, naprimer iz naroda v narod, imamo 3 ključne prostorske identifikatorje. Triglav, Ljubljanski grad in Jadransko morje nisem našel, sem na spletu, to je spleta, fotografije pa našel. Nekaj podobnega v bistvu pri sokolegov oziroma pri slikarju tistega časa, torej na nek način času Maxija Gasparija, torej Ante Gaber, upodablja isto iz naroda v narod, kjer v bistvu lepo vidimo torej Triglav kot prostorski identifikator. Pa ne samo to, Triglav lahko zaznamo že pri Prešernu, v uvodu pri krstu pri Savici v bistvu Slovence postavlja kot okvirje oziroma okrilje kranjskega sivega poglavarja. Ne z imenom Triglav, vej se kaj. Nakon direkten je Župančič, naprimer, v svoji Duni, kje domovina si ali na poljih teh si še pod Triglavom okrog Karavank. Torej, na nek način omejimo prostor, kjer prebivajo Slovenci, seveda z Triglavom. Tole je zanimiva zadeva. Torej, na taborih se pojavlja v govorih sivi poglavar Triglava in na koncu, po vsem tem govoru, torej, kje živimo, tukaj smo pod in tukaj poglavar Triglav, dajte nam Slovenijo in tako naprej. Torej, to sta govora dveh pomembnih govorcev tistega časa. Triglav je že v zavesti. Tedaj, torej, to je še druga polovica 19. stoletja, torej tabori, čitalnice in tako naprej, ampak simbolika glavna pa se zgodi z Aljažem. To imamo pa takšnih, lahko rekel, kjer se nekako Triglav, vse jaz sem zasledil sem sicer, da so tu strokovnjaki iz tega področja heraldike, ampak neka prva taka, v smislu žiga, je meni znana tale iz bohinjske srednje vasi, 1887. leta. Triglav pride v neko tovrstno strukturo. Poznate tole znamko, to je Valpotičev verigar. Če ste pa pozorni, kaj pa ima pod nogami, prva znamka naša, lahko rečemo naša znamka, ima med nogami tega verigarja Triglav. Kje se upodablja Triglav? Kje lahko zaznamo Triglav v tistem času? Kje ga, povsod okrog nas? Ko si enkrat pozorni na take stvari, se ti v bistvu kar tako nekako začne pojavljati povsod. Grob moderne, Kete, Cankar, Murn v obliki Triglava. Na žalah lahko vedno obiščete ta grob in v bistvu se čudite. Čudite, ne, v bistvu se čudite, ampak mislim, da je to iz 1923. leta. Oblike, torej, kje vse se odejanja ta oblika Triglava. To je v bistvu zadnje čase najbolj znana. Ne morem reči, da je prva taka očitna umestitev Slovencev s Triglavom, ampak Plečnik poskuša, oziroma njegova ideja, to je njegova, ne govorimo o uradnem simbolu, kjer se pojavi Triglav, ampak tole na Bledu, torej pri cerkvi zgore, znamenje je stalo na drugem mestu, ampak danes je v bistvu tam še Rigovo znamenje se imenuje. Torej, tri plemena, torej jugoslovanska, so predstavljene tukaj, imamo Srbe, imamo Hrvate, Šatovnico in Plečnik si predstavlja Slovence. Jaz govorim pač o Triglavu, danes ne govorimo o drugi strukturi, ampak torej Triglav imamo pri njegovi upodobitvi, to je 1934. leta, ta upodobitev. Ta je zanimiva zadeva, ko naša narodna in univerzitetna, torej ko NUK
postane, ko dobi status slovenske nacionalne knjižnice, dobi tole nad vrati. Redko kdo je pozoren na to, ampak mogoče boste zdaj, pogledajte, na vzgor Triglav v bistvu brez zvezde, sicer 45. oziroma 48. ga postavijo, v bistvu njegovi učenci, v tem primeru Peter Trpin, pod mentorstvom Plečnika. Torej imamo Triglav na Muku. No, najbolj znana in v bistvu ključna za zgodbo, da Triglav pristane v grbu republiškem, je seveda to. Torej OF, dva izmed arhitektov njihovega odbora, Tepina, Ravnikar, si ga zamislita. Prvič je dokumentiran na listkih 28. oktobra 1941, ko so jih trosli po ulicah. Torej, zakaj Triglav? Zato, ker je bodril in bdel in ker naj bi vedno, ko so hodili po hribih, naprimer Kocbek lepo opisuje v tovarišiji Vidmarja, kako so hodili po ključu in teh v bistvu po pograjcih in gledali proti Triglavu, kje se pač blešči. Torej ta Triglav, ki ga upodobijo v tem znaku. Tole je par zgodb iz časa druge svetovne vojne. Imamo Triglav, ki sicer seveda ni Triglav, to ni slovenska zgodba. Prišla je celo iz Hrvaške, ampak še prej pa prišla iz Španije, torej iz njihove državljanske vojne, ki so naši bili tam pomembni akteri. Ampak dokler ne pride do skupne uniformiranosti partizanskih čet, seveda je oblačilna kultura bila različna, oziroma vsak je nosil tisto, kar je imel pri sebi, ampak veliko slovenskih partizanov je si izbralo to pokrivalo in so ga poimenovali pod Triglavka v tistem času. Triglav se pojavi v znaku slovenskem poročevalcu, to je v bistvu glavno publikacija oziroma časopis Osvobodilne fronte in prvič se, verjamem, da ne brez razloga, pojavi 8. novembra, in če smo pozorni tukaj, 8. novembra 1941 na tisti številki, kjer se pojavijo tudi temeljne točke Osvobodilne fronte. Prvič, ta Triglav se sicer potem spreminja do leta 1945, pojavi se zastava, pojavi se zvezda in tako naprej, dobiš celo drugačno obliko, torej na nek način se ta forma išče. Tole je ena zadeva, zaradi katere mi je potem Tone Peršak, naprimer minister v prejšnjem mandatu, pa poslanec v času prve skupščine, rekel, da je bilo na nek način ključno, da ni bilo težav pri izbiri Pogačnikovega grba. Ker Triglav povezuje vse, to govorimo o Slovenski zavezi, torej nasprotje Osvobodilni fronti je bila Slovenska zaveza nekaj časa, torej in znak Triglav se pojavi tudi v njih, seveda v bolj marginalni obliki, a pa mogoče seveda tudi malo propaganda, tista, ki je OF znak povečala, ampak da nekako je bil konsens, da je Triglav skupen nam vsem, čeprav mislim, da niti ne rabimo to govoriti, je nekako tudi ta zgodba. Tole pa v bistvu je republiški grb v drugi Jugoslaviji, verjamem, da ga vsi poznamo, zraven teh lipovih listov, ki so na nek način nekaj časa bili tudi slovenski simbol, sploh govorimo Slovenija moja dežela, seveda ob zvezdni nočitovih klasik je Triglav, mislim, da te tri črte predstavljajo ne reke, ampak čisto morje. Je res ali ne? Ali so to samo morje? Ja, še ena stvar. To je ta geneza, kako se grb spreminja. Najlažje ga lahko opazujemo, kaj se z njim dogaja od leta 1941 s Triglavom v teh znakih Osvobodilne fronte. Oni imajo ta svoj kulturni odsek, kjer v bistvu delajo arhitekti, razmišljajo, naprimer, če smo prej videli, da Tepina, Ravnikar Tepina si zamisli na te črte, je ključna zgodba delo Braneta Simčiča. Torej, 1944 Triglav grb nastaja in Triglav nekako raste v obliko potem grba republiškega. To imamo 42
in imamo 44. Ja, zakaj sem dal ta podatek? Ker je ključni za to zgodbo. Torej, ko OEF oziroma vrhovni plenum po okupaciji Italije, kapitulaciji Italije, septembra priključi slovensko Primorje, Branko Simčič z veseljem nariše Triglav s kombinacijo 5 valovitih črt, tako se on spominje. Torej, morje nariše s 5 valovitimi črtami, pa mu Marjan Brecelj, tedaj, mislim, da je bil podpredsednik vlade, kasneje, pomemben funkcionar reče, da vse lepo in prav 5 valovitih črt, treba biti, ker toliko morja pa ne bomo imeli, kljub temu, da smo dobili Primorsko 3 nariši, in bolje pač narisal 3. V tem smislu se spominja Simčič svoje zgodbe. Zdaj pa, tole je grb zgoraj, oziroma ne grb, pač govorimo o Triglavu in tudi seveda grbu leta 1944 v Črnomlju, nasnos 5. maja 45 v Ajdovščini, desno Triglav, že podoben v bistvu grb, kot ga poznamo potem. 46, ustavodajna skupščina in v bistvu 47. potem pride takšen, kot je, torej gore piše definicija državni grb Ljudske republike, je polje obdano žitnim klasjem, klasje je spodaj povezano s trakom in prepleteno in tako naprej. Torej 47. leta dobimo Triglav uradno v republiški, v bistvu slovenski, uradno postane slovenski simbol. Tole je eden od teh grbov, ki so viseli v skupščini. Skupščina je nekoč ni bila, parlament ni od nekdaj tam, kjer je, ampak je še od 59. leta. Prej se je, mislim, da skupščina od Kazine, torej današnjega stavbe INZ-ja, mislim, da je bila celo Unionu nekaj časa, tako pravi, Matici. No, tako, to je pač eden od teh, ki ga še hranijo, in jaz sem bil precej navdušen, ko sem zagledal to. No, ampak, Triglav povezuje, zgodba 88. leta se pojavi ta verzija, na primer, seveda slovenska pomlad in tako naprej. In Triglav upodobnjen v novi formi. Zdaj, kolega Velikon je napisal en dober članek o grafitni kulturi, kako se Triglav še pojavlja naprej. In v tem primeru, ko poznamo to, ima primere, ko se je temu dodalo samo dvakrat po O in ko je nastalo oj, in tako naprej. Torej, Triglav je nekako street kultur, je povsod okrog nas, konec koncev pa tudi na ta način 88. leta. Na začetku sem rekel, ko smo 25. junija imeli tole znana fotografija Jonca Žnidaršiča, ko smo bili 25. na proslavi, oziroma ko smo jo spremljali, so bili izseki, ker je ob vsem pač najpomembnejši izseki iz pogled na Triglav, ker je plala zastava slovenska trobojnica, ker pa še ni grba. Zakaj? Ker v bistvu niso 12. junija, ko je nastala ta fotografija, ko so jo šli na skrivaj posnet, to so v bistvu na skrivaj, nesli zastavo, nisem še vedel čisto, kako se bo cela stvar razpletla. Takrat še grb današnji, grb ni bil potrjen na skupščini, mislim, da se je to zgodilo dopoldan 24. junija, no v glavnem 12. junija, torej grba še ni bilo na zastavi. Zato ta fotografija v bistvu kljub temu, da smo ga tako imeli. To je pa pač ta zgodba o tem, kako se pride do struktura odločanja o današnjem grbu. Imamo 87 prejetih predlogov na razpis, 4 finalne natečajne dela pridejo, imamo torej Branka Vovka, Marka Pogačnika, Bojana Habrla, Daneta Petka. Na koncu je, kot vemo, bil izbran predlog akademskega kiparja Marka Pogačnika, torej Triglav, takšen kot je, z zvezdami spodaj z valovitimi črtami
morje, reke. In Slovenija v bistvu novo obdobje nastopi z novimi simboli državnimi, grb, zastava, himna, v katerih kar od dveh od njih v bistvu stoji Triglav. Še to v bistvu čisto za na konec. Spomnite se, verjamem, tega, torej prvi denar slovenski, imamo spet Triglav in severno steno, torej boni, naši tolarski, pa ne samo to, v bistvu imamo Triglav, imamo tako na tolarjih, kot ga imamo zdaj na evrih. Triglav v bistvu nas spremlja tako ali drugače. Ali zgoraj, ali spodaj, ali v stenah. Torej, Triglav je, lahko rečemo, definitivno največji, najpomembnejši, najmočnejši simbol slovenstva. Jaz sem poskušal nekako vam preko te cele zgodbe tega večera prikazati to genezo ali pa revolucijo, evolucijo v bistvu razvoja gore, Triglava, od gore do simbole. Torej, kako je najprej bila to gora, ki je zanimala redke obiskovalce, do gore, ki je sprejemala že množične, ki je bila deležna takšnih in drugačnih akcij, postavljene stolpov, simbolnih dejanj in tako naprej, do v bistvu tega, ko gora v neki upodobitvi postane državni simbol. Hvala lepa, to z moje strani vse. Dolgo predavanje, tačno ste kar zamislili, mogoče bi celo Triglav lahko poslušal za ime države, da nas bojo bolj prepoznali in ne mešali z Slovaško. Torej, predlog za Triglavanjo, želo Triglava in okolice. Običajno, seveda, sledi debata oziroma razprava, če so vprašanja, tako da vas vabim k vprašanjem. Nisem vedel, da je bil partizanski denar vere. Ja, to je zanimiva zadeva, ampak tako so povzeli so tedaj, v tistem času, kar je bilo pri roki. Samo eno dvojne tudi tako veliko ljudi. Ja. To je podobna zgodba, kot imajo v Bosni še zdaj marke, pač vse. Konvertibilne. Ja. Če vse mogoče navezano na zgodovino, ali pa oziroma obdobje pred Prvo svetovno vojno, zdaj si zasledil, da že recimo takrat postane vse splošen, oziroma kako so prišli kako je prišlo do te veljave že v času, kaj ti najprej vezano na Kranjsko? V bistvu prvo je bolj vezano na Kranjsko, zdaj Štajerci imajo lahko svoje gore, nekaj se širi tudi prvenstvo, Primorska se sporedno, dobro, ampak je Posočje, ki še veže na Triglav, in pa to tega zavedanja povezave s tem Triglavom. Ja, se bom tu dodal, jasno je treba povedati, oziroma je treba vedeti, da 95. leta, ko Aljaž postavi stolp sam po sebi, še v bistvu nima dobene veljave. To v bistvu dejanje nič kaj posebej. Mnogice v časopisih omenjajo to zgodbo, ampak pomembna je ta, od tistega trenutka potem naprej, ko dojamejo ljudje, da to dejanje, torej Aljaža, kaj je s tem dejanjem dosegel, se lahko vidimo po časopisih letno dviga zavedanje in tudi seveda je pa to vezano tudi z razmahom gorskega turizma. Torej 6. leta, ko pride bohinjska železnica, se Triglav približa še z drugega konca turistično in tako naprej. Seveda, več zadev je, ampak če se bere samo časopisje, lahko vidiš ta razmah. V 10 letih Triglav postane že simbol. Prekmurcem, naprimer, tako, Aljaž je napisal že v svojem, da želi, da je Triglav romarska gora, vseh Slovencov tam in našteje, vse, na nek način to drži. Jaz vem, da so Prekmurci že tedaj med obema vojnama organizirali izlet po vznožje, torej na ogled našega Triglava.
tako naprej. Torej, prav organizirani izleti prek Murcev, ki grejo na obisk Triglav, ne samo, da greš hoditi, torej v hribe, ne, pa mislim tako, kot danes rekli, ekskurzija avtobusna, tako naprej. Kadar mi pokažejo sliko od starega grba od Socialistične Republike Slovenije, ali pa zdajšnjega vidim, da so šli iz oblikovanja nazaj, ne naprej. Da je v lepške ta, pa bolj tak. Ja. Vkusi se ne razpravljajo. Slov je pa, mislim... Opa. Pa samo dva velova, stavno prtano. Še manj umorja. Ja, je bil zanimiv, ne. Je pa res, se pravi, da to grb ima neke svoje strukture oziroma zakonitosti. Ne. Tule mislim, da so profesionalci, ki lahko povejo, ne, in mogoče bi oni lahko več povedali o kvaliteti enega in drugega grba. Ne vem, kako je, jaz pa nisem tisti, ki bi znal oceniti, ne, ali je boljši, ali je slabši, ali je heraldično gledano drži ali ne drži, ne, to pa ne, tudi v bistvu ni to. Niti ne želim biti to vrstna preferenca. Kadar je ta grb slovenski na kakšnem temu praporu, pa tu zasnehno metak, no dobesedno ne spominjamo. Torej, če ni še vprašanje, prosti, Mlakarja pač si prej omenil, ne, in ne vem, gospoda Trebušnika, ko ga je uspel spraviti na Triglav, ne, imam občutek, da je to mogoče tudi trenutek, ko je slovenstvo spoznalo, da se da zlest na Triglav brez večjih muk. Mislim pa, da je to izhajalo ne v Planinskem, ampak v Mohorjevem, ne? Ja, tako da, ne vem, če je kakšen medij, ki... Planinska založba imela te njegove, oziroma Mlakar je bil na nek način kar zvezdnik pisateljski tistega časa in so njegova dela izhajala na marsikaterih torej založbah. Mislim, da ima ogromno napisano. Trebušnika je distribuiral preko Mohorjevega koledarja, če bo kakšen medij do... Zelo možno, ja. Tako, to je zelo znana figura, ne, Trebušnik, ja. Za koliko mleka se šlo, ste povedali? 10 litrov, oziroma 50 jajc. Ne, zdaj pa so tam še neke golobi in tako naprej, to pač danes težko primerjaš 4 golobe, ne? Kaj takšnega. Obstaja kakšna dokumentacija, kako dolgo na Štajersku s Timolazga, kdaj so prvič dosegli, recimo, v Kamniško-Savinjskem, ne vem. Ja, ne, stvar je zelo podobna tem julijskim zgodbam. Ne. To, če imamo mi tule Aljaža, imamo tam Frišaufa, ne, torej tega, po katerem je zdaj pogorel planinski dom in tule samo grem zdaj nazaj na te letnice, ker v bistvu se vidi, ne. Grindavc pa Stočic, da je nek način že, čeprav sta s te strani, ne. Medtem, ko imamo potem Planjava in Ostrica, to pa je že zgodba čisto, ne, in lahko vidimo, ne, zelo usporedno grejo te zadeve, ne. To so najbolj markantni vrtovi, ki se pač želijo, ki si jih določeni želijo pristopiti skupaj, imamo spodaj brana, ne, in tako naprej. Več ali manj so to dokaj, ali so domačini, ali pa pač, tako pravim, Frišauf z vodniki, ne, tudi Kugi ima ogromno teh potem pristopov. Celo Horvat to bilo napinjal. Ja, on je prvi dokumentiran, ne, to je celo znana zgodba, kako je najel vodnika v Kamniški Bistrici po imenu Struk, primek, mislim, da je še danes na oglavnem, to je bil domačin spodaj, ki ga je, ne, tako kot je še danes v navadi, povedal na uvajalno turo. Ne. To pomeni, da niste šla direktno na Planjava, ampak je rekel, glejte, če gremo v hribe, bomo pa preverili vaše psihofizično stanje, ne, in ga je potem peljal preko tega naravnega mostu Predosel v Kamniški Bistrici, ki je zelo prepaden, ne, in ko je Feuerbach šel čez in nazaj, ne, z veliko muke, je dobil kljukico, da zdaj pa lahko gremo na Planjavo v tem smislu. Ne. Ja, Feuerbach je v bistvu celo bil z vodnikom, ne, na enem od teh njegovih podvigov, torej iskanja Triglavskega pogorja, ko sta za Zoisa z ekipo nabirala te kamne. Ta pač druščina, ki so se seveda precej družili tako ali drugače. Da.
Dobro, ena lepa zgodba še ostane o alpinizmu, ne, pomeni Triglav tudi za razvoj strokovni, ja, kar strokovno lahko rečemo, alpinistični razvoj, ne tem bolj dosežkovno, na tekmovalnem pogledu, narekovajno, ne. Torej, če ne več vprašanj, še enkrat se ti zahvaljujem. Jaz pa čisto eno še kratko notico, ko si glito omenil, ne. Prej smo omenil te razne boje, ne, za gore, pa potem za stene. Ne. Podobna zgodba je bila po drugi svetovni vojni, ne. Alpinizem se razvija, gre se v zimski alpinizem, torej zimske ponovitve teh klasičnih smeri. Ne. In kaj se dogaja, v 60-ih letih naši alpinisti sicer zelo v razvoju se dvigajo, ampak v naše gore ponovno pridejo tujci, ne. Teda vzhodni Nemci, na primer pa Čehi, ki ne morejo iti na zahod in so naše Julijske Alpe tista njihova meja oziroma odlično igrišče, ne, za dobre alpiniste, ne, potem preplezajo prvi po zimi severno steno travnik, torej znamenitega Aschenbrennerja, pa direktno v Špiku, ne, in kaj se zgodi, ostane še Čopov steber, ne, Čopov steber, ki v Triglavu, ne, ki je pa tisti, kako bi rekel, srčika slovenskega alpinizma, ne, zakaj to omenjam, ker imamo v bistvu tule akterija tega prvega zimskega spona 68. leta, ne, tamle zraven nekdanjega direktorja INZ sedi gospod Tonač, ne, takole, da povem, torej trojica, Kunaver, Belač in gospod, in Šrauf, v bistvu so v enem takem zelo odličnem, koliko 8 ali 9 dni trajajočem sponu preplezali potem, no. V redu, ja, tako. 7 dni je trajalo spon, pa ja, nekrat zimzija, 8 dni. In, na primer, Aleš Kunaver, ne, v bistvu tisti vizionar slovenskega himalaizma, ne, ki je pripeljal da lahko rečemo, da smo v špici že od 75. leta naprej, je večkrat potem poudaril, da ko je bilo težko, so si rekli, če smo pa Čopa stisnili, lahko pa tudi tu v Himalaji. Mislim, hočem reči, da jih je ta spon in ta uspeh bodril potem tudi naprej, torej, da to je vzročno posledična zgodba. Ne. In krasna zgodba za naslednje predavanje. Torej, hvala Petru, vabljeni smo še na klepet, postfestum, v avli, v pijači, pri Grisku in če enkrat, Peter, hvala za tvoje predavanje. Hvala vam za poslušanje.